Evropa se bori s finančnim primanjkljajem, kljub temu želi ohraniti evro območje. S temi besedami je župan Milan Izlaka pričel s prvo točko dnevnega reda, poročilo župana in občinske uprave. Poletje je bilo bolj vroče kot navadno, je k sreči minilo brez večjih neurij. Slednje se je zgodilo 12. septembra, ko je voda dobesedno poplavila Štangarske Poljane in odnesla dva mosta, poškodovanih pa je bilo tudi precej cest. Obnovljena je bila lokalna cesta Kopačija-Sevna, razširjen je bil vodovod Liberga-Preska-Ježni vrh. V novo stanovanjsko naselje se je vselilo prvih 11 najemnikov, ki so bili ob tem dogodku izjemno srečni. Gasilcem je občina izplačala 30 tisoč evrov, tak je bil njihov račun za intervencije, ki so jih opravili lansko leto. Še vedno pa ni rešen problem z zemljiščem, ki ga želi odkupiti lastnik družbe Hertz za širjenje proizvodne. Ne strinja se s ceno za kvadratni meter, to je 70 evrov, saj so takšna zemljišča v Evropi vredna 30 evrov za kvadratni meter. Občina bo storila vse, da se bo tukaj dosegel nek dogovor, saj se sicer lahko zgodi, da bo tovarna zaprla vrata in bo brez dela ostalo okrog 200 delavcev. Poročilo je sledila druga točka dnevnega reda, drugi rebalans proračuna za leto 2011, skrajšani postopek. Detaljni uvod je podal prvi mož občinskih financ Matej Adamič. Povedal je, kakšni so razlogi in posledice rebalansa, katerega najvažnejši poudarek je, da se bo občina Šmartno pri Litiji zadolžila za 2,5 milijona evrov za dobo 15 let. S tem bo poplačala vse investicije, ki so do tega trenutka še odprte in začela poslovati z ničle. Župan Izlakar je tudi povedal, da se je ta proračunska luknja naredila skozi vsa leta, odkar je Šmartno samostojna občina in da je te grehe enkrat pač treba poplačati. Če se občina ne bi zadolžila, bi trajala sanacija dolgov kar 5 let, v tem času pa ne bi mogla steči nobena nova investicija. Predsednik nadzornega odbora Jože Prme je povedal, da so na seji sprejeli sklep, da naj občinski svet potrdi predlagani rebalans ter da naj občinska uprava do naslednje seje pripravi natančen pregled vseh investicij, ki se bodo zaprle in ki so načrtovane za prihodnje, pripravi pa naj se tudi ocena tveganja. Sledila je razprava, ki pa ni bila tako obširna, kot je bilo za pričakovati. Opozicijski svetniki so glede zadolževane občine imeli različne pripombe, predvsem pa so opozarjali, da se bo s tem dolgom zmanjšal manevrski prostor pri načrtovanju na izvajanju novih investicij. Župan je na te očitke odvrnil, da mesečna anuiteta v višini približno 20 tisoč evrov ne bo bistveno vplivala na izvajanje proračuna. Na koncu pa je za presenečenje poskrbela svetnica iz vrst SDS Urška Pivec, ki je povedala, da zaradi pritiskov nanje v zvezi z rebalansom umika svoj svetniški mandat. Potem je sledilo glasovanje in občinski svet je drugi rebalans proračuna za leto 2011 potrdil. Tretja točka je bila sklep uporabi sredstev rezervnega sklada občine Šmartno pri Litiji. Ta sredstva so potrebna za izgradnjo dveh mostov, ki jo je neurje odneslo, svetniki so sklep potrdili. Potrdili so tudi posamični program razpolaganja stvarnim občinskim premoženjem. Peta točka pa so bile kadrovske zadeve. Na predlog Kvijaza so potrdili Joži Hostnik za novo članico v svet Zavoda zdravstveni dom Litija Šmartno pri Litiji. Zadnja točka so bile pobude in vprašanja, znova pa je bil dnevni red izčrpan.